Spoštovani gospod predsednik vlade, spoštovana gospa ministrica, spoštovani gospodje ministrici, ostali zbrani, spoštovani svetovalci, z njimi se boste srečali po nadaljevanju tega sprejema. Praksa, tradicija v tej državi je, da ob nastopu nove vlade predsednik republike povabi predsednika nove vlade in ministra na sprejem z namenom, da vsem skupaj zaželi uspešno delo, da jim čestita ob izvolitvi in da pove še enkrat, kako pomembno je, da v tej državi delamo dobro, da vlada dela dobro in da delamo vsi skupaj. To je to osnovno sporočilo. Seveda letos prihaja imenovanje oziroma izvolitev nove vlade v posebnem času, času, ki je zahtevnejši od kakšnega drugega iz bližnje preteklosti in ki ga mnogi ljudje pri nas razumejo kot čas, ko so potrebne resne temeljite spremembe. Zdaj, kaj pogleda na kitajsko kulturno tradicijo, bi rekli, da živimo v zanimivih časih. In zanimivi časi so lahko tudi težji časi. V kitajski kulturni tradiciji omemba zanimivih časov ni vedno povezana z najlepšimi pričakovanji. Ampak zanimivi časi so seveda tudi dobri časi, časi, ko se lahko kaj spremeni in ko gre lahko kaj na bolje. Vemo, da imamo v naši družbi, v naši ekonomiji resne probleme, vprašanja, ki jih moramo rešiti. Vprašanja, ki so povezana s trenutnim javnofinančnim položajem, s potrebo po finančni konsolidaciji, vprašanja, ki so povezana s funkcioniranjem našega gospodarstva, njegovo modernizacijo, večjo odprtostjo, vprašanja, ki so povezana z načinom delovanja pravne države, vprašanja, ki so nazadnje povezana tudi s stanjem politične kulture, legitimnosti in vsega drugega, kar tvori našo politično realnost. In v takih časih je odločilno vprašanje, kako naprej, kam naprej. Tu se vsi spominjamo tistega romana francoskega pisatelja Denisa Diderota, ki je pisal o fatalistu Jakobu, ki ga je Milan Kundera mnogo let kasneje, stoletja kasneje, postavil na oder in ki smo ga lahko videli tudi v ljubljanski drami. Vsi se sprašujemo, kako naprej. Pravo vprašanje pa je, kam. In to vprašanje je izrazito vprašanje, ki bo pred to vlado in pred vsemi nami. In tudi odgovor, v bistvu konture tega odgovora že obstaja. Kajti vemo, da potrebujemo državo, v kateri bo vladavina prava zagotovljena, v kateri bomo lahko računali na pravičnost in dobro delo pravosodja in pravosodnih organov in kjer bodo vsi organi države, tudi izvršni, in vsi drugi organi države, spoštovali avtoriteto pravosodja. Vsi vemo, da potrebujemo boljši socialni in vsakršen družbeni dialog, da so problemi, ki jih bo treba rešiti takšni, da jih lahko rešujemo samo v strpnem vsestranskem dialogu in da zato potrebujemo izboljšanje naše politične in vsestranske kulture. Kultura se v našem pojmovanju vse prevečkrat omejuje samo na pojem umetnosti, ki je seveda najžlahtnejši in na ta način tudi najbolj osrednji del kulture. Ampak kultura je veliko širši posel, še veliko širši pojem, ki zahteva, da ga razumemo in da se mu posvečamo vsi. Tiste temeljne konture napredka, ki ga želimo, so torej dane, so nam torej znane. In te bi morale biti zadosten okvir za to, da bo ta vlada uspešna. Resnično želim, da bi vlada uspešna bila. V našem ustavnem sistemu je že tako, da ima vsak organ države svojo vlogo dovolj jasno določeno in da se tudi pričakuje, da organi države med seboj dobro sodelujejo. Z moje strani lahko rečem, da bo to sodelovanje zagotovljeno s predsednikom vlade, z ministri. Moji svetovalci in svetovalka bodo na voljo tudi za posvetovanja, kadar boste to ali vi ali vaši sodelavci šteli za potrebno. Verjamem, da se bo lahko delalo dobro in da bomo naposled imeli dobre rezultate. Torej, čestitke še enkrat ob izvolitvi in vse dobro za delo te vlade v prihodnjih letih. Hvala lepa. Spoštovani gospod predsednik, hvala za to, ker ste držali to tradicijo in pripravili ta sprejem ob nastopu novega mandata nove slovenske vlade.
ste tudi sami dejali, so časi, ki so pred nami, zanimivi. Vlada se tega izziva zaveda. Vemo, da bo še posebej trdo prvo leto. Stanje je pač takšno, da hitrega izboljšanja, kljub temu, da bi si tega vsi želeli, ne moremo napovedovati. Bilo bi to tudi neodgovorno. Lahko tudi še v naslednjih dneh ali tednih pričakujemo kakšno poslabšanje naših bonitetnih ocen, ker samo s tem, kar se je zgodilo z koncem politične krize, nekih praktičnih ukrepov za to, da saniramo oziroma konsolidiramo slovenske javne finance in ponovno zaženemo gospodarsko rast, še ni bilo izvedenih in nas to še vse čaka. Vlada ima jasne prioritete, vemo, kaj je treba storiti takoj in vemo, kaj bi bilo potrebno storiti v celem mandatu. Vemo tudi, da je po slovenski ustavi vlada ključen del slovenske izvršilne oblasti, kar seveda ni samo neka velika čast, ampak je predvsem velika odgovornost. Vlada je tudi zaradi takšnega ustavnega položaja, delamo pa tudi zaradi pojmovanja pri javnosti pravzaprav vedno odgovorno za vse. Tudi za stvari, ki sodijo v pristojnost kakšnih drugih vej oblasti. Eno takšnih zadev je recimo urejanje v zvezi velikega problema v zvezi s plačilno nedisciplino. Vlada tukaj lahko naredi samo en del posla, večji del posla pa mora tukaj narediti sodno oziroma pravosodna veja oblasti, ker dokler bo reševanje gospodarskih sodnih sporov trajalo 4 ali 5 let, toliko časa v tej državi ne bo možno zagotoviti poštenega plačila za pošteno delo v roku in pričakovati, da se bodo ti roki držali in spoštovali. Ravno zaradi tega, ker je marsikaj, kar je danes potrebno storiti v tem zahtevnem ali pa, ko ste dejali, zanimivem času, možno doseči samo z dobrim sodelovanjem med institucijami, je v koalicijski pogodbi, kateri je ta vlada zavezana, to posebej poudarjeno in z naše strani bomo seveda storili vse, da v okviru pristojnosti, ki jih imamo po ustavi in zakoni, naredimo vse tisto, kar je ne samo kar se pričakuje, ampak vse tisto, kar lahko naredimo za to, da bo sodelovanje med institucijami slovenske države dobro in v skupno korist. Glede na to, da so pred nami meseci, ko bo zelo pomembno in od tega, kako bo slovenska javnost razumela korake, ki jih je potrebno narediti, se pravi, bo zelo pomembno, da velikokrat ali pa vedno stvari poimenujemo s pravimi imeni in da stanje opišemo takšno, kot je, in da se pri konsolidaciji slovenskih javnih financ, pri ponovnem zagonu gospodarskega razvoja in predvsem pri ustvarjanju novih delovnih mest zanesemo na to, da bodo ti ukrepi, ki bo potrebno sprejemati za to, da dobimo sploh manevrski prostor, da vse to naredimo, izvedeni pravično. Tako da bodo samični deli slovenske družbe enako obremenjeni. Pomembno pa je tudi seveda, da je sporočilo tistih, ki lahko ustvarjamo ali vplivamo na javno mnenje, tudi naravnano v to smer. Še enkrat iskrena hvala za ta sprejem. Računamo na dobro sodelovanje. Vsi smo prisegli, da bomo delali za blaginjo Slovenije in naša vlada to misli resno.